V župnijski cerkvi svetega Petra in Pavla, ki je naša župnijska cerkev tukaj v Zagrebu, že četrta cerkev. Prej so bile tri manjše cerkve, vendar pa je čas nekako zahteval, da so postavili četrto večjo. Leta 1873 je bila dokončana, 1874 potem posvečena, tako da smo obhajali 140-letnico osvetitve te cerkve. Naj omenim, da so jo s hudimi napori zgradili in vendar tudi pokazali izgradnjo te cerkve naši predniki svojo vero. Morda bi se kdo vprašal, zakaj tako potrebno v takem kraju tako veliko cerkvo postavljati. To je znamenje velike vere naših prednikov. Morda omenim, in ni čisto brez pomena, da je Zagorje imelo skozi zgodovino zelo pomembno strateško lego. Preden je stekla železnica, pred letom 1848, so že po Savi vlačili tovore in nekako jih potem z konjskimi vpregami spravljali na Kranjsko. In nekako je Zagorje bilo tisto vozlišče, kjer so se stekale vse te poti. Tukaj seveda tudi vemo, da so rudarski kraji, da je rudarski kraj in kraj povezan z tradicijo, ko so tudi to odkopali naši knapi pod zemljo. In vemo, da tudi tukaj so čutili, brez Boga ne bo šlo. In ko so stopali še zlasti knapi v rov, so vedeli, le Bog je tisti in zavetnica rodarjev sveta Barbara, ki nam lahko pomagajo, da ostanemo pri življenju in da se zopet vrnemo nazaj med svoje najdražje. Tako so verjetno tudi iz tega razloga postavili to čudovito cerkev, ki je prava katedrala. Lepo je tukaj maševati, lepo se je tukaj srečevati z najrazličnejšimi ljudmi. Pa vendarle odtenek tega kraja kažejo zlasti tudi freske, ki jih je kar hitro zatem, ko je bila cerkev postavljena, naslikal znameniti Wolf. Leta 1874 se že pojavijo. Tukaj na moji levi je prikazano na moški strani prizor iz rodarskega življenja. Rodar je v rovu ranjen, zgodi se, da je prišla rodarska nesreča in sveta Barbara hiti in po nesrečenemu rodarju prinese sveto popotnico. Glejte, tudi mi ne vemo, kdaj bomo morda tudi mi na smrtni posteli, kdaj bo za vsakega med nami prišla zadnja ura. In ko človek pogleda to čudovito fresko, vidi in lahko tudi ob tem razmišlja in prosi Boga, Gospod, daj mi, da bom tudi jaz prejel sveto popotnico, ko bom odhajal z tega sveta. Sveta Barbara je tudi ena izmed priprošnic v sili in jo lahko pokličemo v vsaki sili, še posebej po smrtni uri. Potem pa vidimo še drugi prizor iz rodarskega življenja, rodarja, ki svojega otroka, svojega sina vodi pred razpelo, kjer pa se pokaže, kako so rodarji tudi bili verni, kako so bili knapi verni. Ne? Brez vire bi res težko premagovali mnoge nevšečnosti, ki so se v jami zgodile. Nekako vidimo tudi ob tem, kako so spoštovali Boga in spoštovali tudi še zlasti sveto Barbaro, jo zelo častili, kar se tudi v Zagorju še zlasti pokaže vedno ob prazniku te čudovite svetnice v mesecu decembru, ko je tudi tukaj vedno lepa slovesnost. Srečamo se z romari, ki pridejo iz Nove Štifte,
mi jih obiskujemo vsako leto ob velikem šmarnu, kot jaže več desetletij ali celo stoletja romamo. In tam prosimo Boga po najrazličnejših potrebah, torej obisk pa nam ob Sveti Barbari vrnejo farani Nove Štifte in okoliških krajev. Ob Sveti Barbari, ki je tukaj češčena, pa vidimo na drugi strani še eno čudovito upodobitev, ki nam pokaže, ko se splača moliti Sveti Rožni venec. Splača moliti Sveti Rožni venec. Ne? Pisalo se je leto 1571, zgodila se je znamenita bitka pri Lepantu. Kristjani so bili malo številni, malo jih je bilo in nekako se je kazalo, da bo turška vojska zmagala, da bodo Turki prodrli globoko v naše ozemlje in da bo turška vera prišla sem v naše kraje. Takratni papež je padel na kolena in molil Sveti Rožni venec. In Rožni venec je pomagal, kristjani so bili po čudežu rešeni in začeli zmagovati bitko. Ne? Na drugi strani pa vidimo v ozadju cerkev svetega Štefana na Dunaju in vidimo bitko 1683. Leta, ko so že Turki pred Dunajem in zopet se nekako po molitvi Rožnega venca zmaga prevesi v korist kristjanov. Vmes so naslikane sulice, kjer je nekoč stal stranski oltar. Glejte, te sulice pa nam govorijo, da smo tudi mi vedno znova na bojišču. Naše življenje je bojišče, smo na bojišču. In če imaš rožni venec, imaš pa tisto najboljše orožje, s katerim se bojuješ. In zmagaš. To pričujete dva zgodovinska dogodka in nešteto bi jih lahko našteli tudi tukajšnji verniki, pa jih lahko naštejemo tudi mi. Če pogledamo tudi svoje osebne zgodovine, kako je molitev zmagovala, posebej molitev rožnega venca. Tako da ne bo to spodbuda, da bi radi in z veseljem molili to čudovito molitev. Na glavnem oltarju, ki je bil postavljen tudi takrat kot cerkev, vidimo zavetnika cerkve, svetega Petra in svetega Pavla. Oba sta prvaka apostolov, jaz večkrat rečem, da je Peter služba, Pavel karizma, oboje je v cerkvi potrebno med seboj povezati. Če je Peter bolj zavetnik župnikov, župnija je imela namreč župnike in kaplane do letošnjega 1. Augusta, pa je Pavel zavetnik kaplanov, če reče malo v šali in malo zares. Pomembno pa je, da se vsi zavedamo, tudi v cerkvi, da delamo za eno samo stvar, za rast Božjega kraljestva. Ob svetemu Petru in Pavlu vidimo ob strani svetega Cirila in Metoda, vemo, da sta bila to apostola naših krajev, kot sta Peter in Pavel pogumno oznanjala evangelij v prvi cerkvi, tako sta pa med našimi predniki sveti Ciril in Metod. Na vrhu sta v mehkih kipih upodobljena Mohor in Fortunat. Vsi poznamo Mohorjevo družbo in vemo, kako pomembno vlogo je tudi Mohorjeva družba odigrala za naš narod. Bog daj, da bi tudi naši ljudje danes radi brali dobre knjige in nekako tudi skrbeli za versko formacijo, ne bi bili zaspani v viri in tudi versko neizobraženi, ampak versko močni in tudi intelektualno znali podkrepiti razloge svoje vire. Na vrhu pa vidimo čudovito fresko Kristusa kralja in štiri evangeliste. Nekako se zavedamo, ko pogledamo kvišku, Kristus je kralj in k temu kralju mora težiti tudi naše srce. Včasih vprašam romarje, ki pridejo sem, kje je največje bogatstvo te cerkve? Pa razmišljajo, pa rečejo oltar, kdo reče, ko sem freske predstavil, to so freske, spet tretji morda reče kaj tretjega, največje bogatstvo je tabernakel, Jezus v tabernaklju in večna lučka nam govori, da je on tukaj navzoč. 8. decembra 1873. je duhovnik tukaj v novo zgrajeni cerkvi, ki še ni bila dovršena, prvič daroval sveto mašo. In od tega dneva, od brezmadežne leta 1873, je tukaj najsvetejše, ki nas posluša in nas čaka, da se mu tudi večkrat pridružimo in mu delamo družbo. Tako, to je naša cerkev nekako tista, ki jo vidimo. Najlepša pa je takrat, kadar je tudi polna, zlasti pri slovesnih svetih mašah, ki je polna sodelavcev, kjer se srečamo ob oltarju vsi kot ena velika družina.
Pred nami je tukaj gor cirkev Marijinega imena na Sveti planini. To je druga župnija, ki jo iz Zagorja tukaj upravljamo. Ena moja župnija je torej Zagorje, druga Sveta planina. Kot smo danes že kje rekli, je Sveta planina najviše ležeča župnija v Ljubljanski nadškofiji. Sicer pa je Sveta planina tudi romarska župnija. Je bila ustanovljena leta 1900, prav iz potreb romarjev. Glavni skot je ob prazniku Svete Ane, sicer pa se v cirkvi tukaj gor časti Marijino ime, Marija, Božja Mati, in se kliče njeno ime. Kdorkoli kliče njeno ime, mora zaupati, da bo Marija uslišala njegovo prošnjo in da mu bo dobra mati in vodnica. Morda omenim tudi to, da je v tej cirkvi Marijinega imena znamenito to, da med cirkvijo in med zvonikom teče škofijska meja. Cirkev stoji v Ljubljanski nadškofiji, zvonik pa se nahaja na področju Celjske nadškofije, tako da nekako povezujemo tudi dve metropoliji tukaj na Sveti planini. Metropolijo Ljubljana in pa potem tudi Maribor, ali drugače povedano nadškofijo Ljubljana in škofijo Celje. Sveta planina ima eno podružnico, cerkvico Svetega križa na Čerbinah, ki pa se tudi malo bolj tam na levo stran tudi pokaže danes v tem lepem vremenu. Čerbine morda poznamo iz zgodovine še s kakimi drugačnimi poudarki, sicer pa se tam vedno lahko počasti Sveti križ. Morda naj to pot povabim vse gledalce in gledalke, da se pridružijo vedno ob prazniku Svete Ane oziroma na nedeljo po prazniku Svete Ane, ko imamo tudi procesijo. Z Marijinim kipom gremo ponavadi iz Čebin do cerkve Marijinega imena in potem je tam slovesna Sveta Maša. Torej, tukaj gor nas spremljajo Svete Gore, nas spremlja Mati Marija iz Svete planine. Zagorje se nekako imenuje po treh svetih gorah. Ena je torej Sveta planina, potem je Kum in pa Zasavska Sveta Gora. Katere podružnice pa še upravljate? Torej, kot župnik tukaj soupravljam še eno župnijo Sveta planina nad Zagorjem, ki sva jo že omenila. To je najvišje ležeča župnija v Ljubljanski nadškofiji. Posebnost te župnije je tudi ta, da cirkev stoji v Ljubljanski nadškofiji, turn ali pa zvonik, cerkveni zvonik stoji pa v Celjski škofiji. Tako da smo na meji tukaj. Ne? Sveta planina ima eno podružnico Svetega križa na Čerbinah, Zagorska župnija, ki jo pa predstavljava, ima pa pet podružnic, ki jih bomo tudi potem skušali obiskati popoldne. Ne povem, da je izredno težavno, da kot en sam duhovnik mora poskrbovati 8 cerkva, 2 župnijski in 6 podružnic, potem je tukaj to župnišče, kaplanija, ena mežnarija in še župnišče na Sveti planini. To je precej zgrad, bi rekli, ne? Ampak če v teh zgradbah pa življenje je pa posebej nekaj drugega. In ko omenjava ravno zgradbe, ne omenim tole. Posebej ne se zahvalim tudi to pot za delo mojih predhodnikov župnikov, ki so te zgradbe obnavljali. Posebej moj predhodnik Matjaž Križnar je bil na tem področju izredno pridni in dejavn. Tudi tukaj vidimo je obnovljeno župnišče. Potem bomo pogledali cirkev, ki je obnovljena. Skratka, vidimo tudi potem, kako svoje narobe lahko tudi župnik nekako da, ki jih ima, zato nekaj lepega pusti župni. In prejšnji župnik je res na tem področju ogromno naredil, mi pa zdaj morda skupaj z ljudmi delamo bolj na duhovnosti, na pastorali, ker nam na gospodarskem področju morda toliko več ni potrebno, razen tiste skromne obnove, ki pa so potrebne. Seveda za enega duhovnika opravljati 8 cerkva ni tako lahko. Ne, vse dan ima 24 ur. Ko sem prišel sem to župnijo, smo pa skupaj iskali z ljudmi, tudi na raznih srečanjih, kako pa tem cerkvam dati pa posličen neko življenja. Ne? Ne povem, da ima vsaka cerkev, ki je podružnica te župnije Zagorje v Savi, še vedno 4 maše na leto. Potem na Čerbinah je enkrat na leto, na Sveti planini pa vsako nedeljo sveta maša. Ne? Zagorske župnije pa so tudi svete maše, 2 v nedeljo in sobotna večer je že nedeljska. Ne? Tako da skušamo res dajati življenje, da ne bi jemali življenje. In upam, da nekako tudi to ljudje čutimo. Ja, in Sina, in Svetega Duha, pridi Sveti Duh, napolni srca svojih vernih in živnih ogen svoje ljubezni. Pošli svojega Duha in prerojeni bomo in prenovil boš obličje zemlje. Molimo,
Bog naš Oče, Sveti Duh nas razsvetljuje in uči, naj nam pomaga, da bomo v življenju spoznali, kaj je prav in vse radi sprejemali njegove spodbude. Po Kristusu našem Gospodu, v imenu Očeta in Sina, Svetega Duha. Tako, nahajamo se na podružnici Rove. Ta cerkev, posvečena Svetemu Duhu, je bila prvotno kapela Gabrških, tako nekako vse pravi izročilo. Vsekakor je cerkev povezana tudi z vikarijatom, namreč iz Mekša, ki je bila prafara za Zagorje, so hodili duhovniki sem in nekakšno izročilo tudi pravi, da bi naj se od začetka držali bolj tukaj na Rovih. To je eno od izročil. Vsekakor je danes to podružnica Zagorske župnije, posvečena Svetemu Duhu. Kakor vidimo, je glavni oltar iz leta 1744 prav posvečen prihodu Svetega Duha. Spomnimo se vinkošnega praznika, kakor poročajo apostolska dela. Prišel je vinkošnji dan in vsi so bili zbrani na enem kraju in so čakali prihoda Svetega Duha in med njimi je bila tudi Božja Mati Marija. Vedno znova, kadar imamo svete maše tukaj, imamo jih 4-krat na leto, lahko doživimo, kako potrebni smo tudi mi tega Božjega Duha in tudi prosimo za tega Duha. Sveti Duh je tisti, ki nas vodi, da se v življenju znamo prav odločati, da znamo izbirati prave odločitve, da znamo na križiščih življenja izbrati pravo pot. Potrebni smo, da kličemo Svetega Duha. In mnogi, ki prihajajo sem, morda se kdaj tudi ustavijo tukaj v tej cerkvi, pa jim to cerkev odpre gospa Majda, ki je lepo skrbi skupaj sključali za njo, lahko gotovo tudi za to podprosijo. Sveti Duh pa je nadalje imenovan tudi kot tolažnik. Potrebni smo včasih tolažbe v naših težavah, v življenju, tudi v bolezni. In ko smo tukaj zbrani, vedno znova lahko tudi začutimo, Bog je edini, ki nas lahko potolaži. Človek, noben človek te do konca ne more potolažiti. Bog pa je tisti, ki človeka potolaži, ga okrepi, mu da novega upanja in novega smisla. Ob Svetem Duhu in ob prihodu tretje Božje osebe nad učence in nad Božjo Mater Marijo sta v glavnem oltarju tudi sveti Urban in sveti Ignacij. Na vrhu pa vidimo podobo svete Trojice na vrhu glavnega oltarja. Stranska oltarja v tej cerkvi sta posvečena sveti Uršuli in pa svetemu Jerneju. Nad sveto Uršulo, kateri je posvečen levi stranski oltar, je podoba svete Marije Magdalene. Ne? Ona je apostol ustajenja. Prva, ki je šla za rano v grobu, malo bo praznovali veliko noč in naj nam tudi ona izprosi, da bomo tudi mi z veseljem svojim bratom in sestram oznanjali, da je Kristus ustal, da On živi. Desni stranski oltar, oltar svetega Jerneja, pa skriva nad seboj tudi sliko svetega Valentina z Libarsko goro, ki tudi od tod ni prav veliko oddaljena v ozadju. Sveti Valentin pa vemo, da ni samo zavetnik zaljubljencev, kakor bi danes mnogi želeli, ampak je tudi zavetnik zoper Božjast. In če kdo boleka zoper Božjastjo, se lahko vedno znova tudi pride priporočiti svetemu Valentinu. V tej cerkvi je tukaj še na konzole postavljen sveti Anton, Don Puščavnik, in na Antonovo je tudi bila sločasno pa sveta Maša. Sedaj pa, ko sem sam, tukaj je v tej župni samo en duhovnik, pa so povabljeni k sveti Maši po Antonovem, da ko trebeš v sosednjo vas, kjer je pa stranski oltar posvečen temu čudovitemu svetu. Tako, ko smo zbrani tukaj na Rovih, ne zve sebe povim, da imamo tukaj 4-krat sveto mašo. Ob drugih ponedeljkih v mesecu je vedno dan za podružnice in sicer v mesecu maju in septembru, vsak drugi ponedeljek, in pa ob vinkošnjem prazniku, takrat imamo na Vinkoški ob 11. tukaj žegnanje, pa sveta maša je tudi na četrto velikonočno nedeljo, na nedeljo dobrega pastirja, popoldne ob 16. tudi zaradi tega, ker je iz
te okolice, kjer stoji ta podružnica doma, bogoslovec Miro Pavšek, katerega pričakujemo tudi novo mašo, volimo za to, ga podpiramo in si tudi nove maše želimo. No in tudi gospa Majda, ki nam je to cerkev odprla, je njegova mama, pa nam bo morda tudi ona še kaj povedala potem. Miro zmori prosil molitev, tako posvetil bratje kapucini, ko se pripravljajo na duhovništvo. Jaz sem zelo vesela, da je gor, čeprav od začetka, ki je bil bogoslovi, sem ga vesela, dobro sem sprejela to, da gre za duhovnika, ampak Bojek je pa povedal nepričakovano, da gre za rodovnika, sem vsaj, da bom. Brez besed sem ostala in sem 3 mesece, sem komaj se spravila k sebi, da sem sprejela to, da gre za rodovnika. Se ga konc tega pa nam videla več, malo. In se pride, tudi pa tudi kdaj. Ampak dobro, zdaj sem vesela, da je tam, pa da je, vem, da ima zmeri pomoč, da bom kar sam. In prosim, da se odmolijo za vse te, ki se pripravljajo na duhovniške poklice, za rodovniške, ki tudi sami prosijo za to, da jih bo Jezus dal moči, da bojo vztrajali v tem poklicu, pa da bo izvesti in sveti duhovniki. Skrbiva že, mož je prevzel tole, prej je gospa Polčova skrbela za to cerkev, pa mož od nje, no pa je sta obolana, so midva prevzela, je mož prevzel, mož je že 7 let pokojni. Sem pač ostala sama, da pa po svojih močeh, včasih mi soseda pomagata okolica, okolj so rože, je vse ona uredila, mislim, pa sin od nje. Jaz bolj tukaj notar, mislim, se tudi tukaj mi pomagajo, za binkošti pridejo, se cela fara skup zbjeremo in se, mislim, da pomagamo, ne, da mi pomagajo, da se vse lepo zrihta, da se generalno vse spuca in pol na pomaš, na binkošti se skup dobimo, se peciv speče, se, mislim, tako lepo se, no, se mi zdi, smo se, tako koliko smo povezani med seboj, ta fara tukaj, mislim, tale okoliš tukaj rovski, no, tako. Mislim, vse včasih mi je težko, ampak se mi zdi, tako sem pa kar vesela, no. Tukaj mi smo že včasih, ko smo še tudi čisto mrčken, smo molili vsakokrat za duhovniške poklice, pa za svetemu duhu. Je rekel, mož včasih je včasih, tale cerko imam, tuk imam rad tole cerko, je rekel, in ona je zadnji bil potli mižna tukaj, vsak teden ali pa vsak teden, pred dvakrat je šel sem, pa je vse pomijadu, pa pajčuno, pa potlek, pa mislim, ne vem, no, to je bilo za enega ena taka ljubezen tukaj do te cerkve, tako da, likati tudi tukaj vsijali, potem vsem, ki je bil volan, pa je molil, pa tako ne tako, ne vem, pa ne rečem, tako. En tak, in se zdi, vse pol se nekaj rečemo, prav, če me hrb tukaj matra, pa to, ampak eno dožnost, že eno zahvalo za moža, za tist njegov trud, pa za vse tist, kar nam je Bog dal, da pač skrbim še naprej, kako recaj, da mi je pač dal zdravje, to možnost, da mu še lahko. Torej, nahajamo se na naši drugi podružnici, ki jo danes obiskujemo. To je cerkev svetega Jakoba v Kotredežu. Podsvečena, kot rečeno, je svetemu Jakobu starejšem. Jasno, ona se lahko nagovarja tudi s tem, ker vemo, da jo romajo danes mnogi k svetemu Jakobu v Kompostelo, s tem, da tudi mi v življenju romamo. Celo življenje smo romani. Tudi sveti Jakob ima, je upodobljen v glavnem oltarju z romarsko palico. Je pa vprašanje, kako v življenju romamo. Ali romamo za Gospodom, ali pa za romamo lahko tudi kam daleč od njega. Ne bo zato tudi obiske cirkve, ali pa tudi vedno znova pridejo lahko verniki vanjo. Ena velika prošnja, Gospod, pomagaj mi, da bom v življenju romal k tebi, da bom romal nebesa, da bom šel po pravi poti. Ob svetem Jakobu tukaj sta evangelista Matej in pa Luka. Vemo, da so evangelisti tisti, ki so zapisali Jezusovo besedo. In človek, ki posluša Jezusovo besedo, ki si jo vsadil v srce, gotovo lahko potem tudi v tej besedi živi in gre v pravo smer. Na vrhu glavnega oltarja, ki ga bomo lahko potem tudi še pogledali bolj podrobno, je podoba žalostne Matere Božje,
tem posnem času, vedno, da nas ta podoba posebej nagovarja, še posebej vse matere, ki so izgubile svoje otroke. Potem pa tudi ob žalosti Matere Božje sta pa na eni strani sveti Aleš, vemo, kako je pod stopnicami nekako bilo njegovo mesto in njegova življenjska zgodba je sila zanimiva. In pa na drugi strani sveti Frančišek Asiški, ki nas pa vse nekako vabi in tudi spodbuja k oboštvu in nenavezanosti na ta svet. Stranska oddalja v tej podružni cirkvi sta posvečena eden svetemu Roku in drugi potem svetemu Antonu Puščavniku. Glavni praznik, bi rekel, v tej cirkvi je poleg tega, da se tukaj obhaja Jakobovo, tudi god svetega Antona Puščavnika, zaradi tega stranskega oddalja. Takrat od blizu in daleč pridejo ljudje, posebej pa iz te okolice, na tako imenovano recitacijo krač. Prinesejo mesnine in recitirajo, prodajajo krače, izkupiček gre pa potem za obnovo te cirkve. Vedno znova pogledamo tudi te naše podružnice, ki so nam jih zapustili naši predniki. Vidimo, kako je to nekaj lepega, kako so vse izraz mire, ampak seveda tudi mi smo v današnjem času postavljeni na potezo, da nekako to, kar smo pridobili, kar so nam predniki zapustili, pustimo tudi lepo našim zanamcem. V ozadju vsega tega se skriva tudi vira. Viro smo prejeli, viro moramo izročati tudi naprej. Morda v tej cerkvi rečem še to, da so tukaj svete maše v mesecu oktobru in še potem enkrat pride, mislim, da v januarju, torej v Antonu, pa potem pride zopet sveta maša v vrsta v Jakobu in še enkrat leto je tudi tukaj sveta maša. Štirikrat na leto torej se srečamo tukaj z Božjim ljudstvom in tudi pri sveti maši nekako povežemo svoje prošnje in počastimo svetnike, ki smo jih opisali. Za cirkev lepo poručijo, da skrbijo tukaj ključari in tudi nekako vedno pripravijo lepo, da je lepo, ko je tudi tukaj sveta maša. Predstavljamo še svetnike, ki jih lahko vidimo tudi tukaj na glavnem oltarju tej cirkve v Podredežu, ki je ena največjih zagorskih podružnic. V sredini je zavetnik te cirkve sveti Jakob Starejši, vidimo, da je podoben tudi z romarsko palico. Tukaj na moji desni je podoben sveti Luka, on je evangelist Božjega usmiljenja. Vemo, da je tudi zapisal tretji evangelij in posebej izpostavil v njem Božje usmiljenje, pa tudi nekako zelo lepo naslikal v njem Božjo mater Marijo, ki pa je upodobljena kot žalostna mati Božja na vrhu. Vidimo, kako objema svojega mrtvega sina. Ob svetem Jakobu, tukaj na levi strani, pa je upodobljen sveti Matej. Vemo, kako ga je Kristus poklical, cestinarja Mateja, hodi za menoj, pustil je svojo službo in pogumno šel za Jezusom. To je pa spodbuda, da mi tudi mi, kjer smo, pogumno hodili za Jezusom. Tudi on je pisec enega od evangelijev in vemo, da je njegov evangelij najbolj tak eklezijalni, najbolj predstavi to cerkvenostno plat in pa zelo lepo poveže staro zavezo in novo zavezo, vrko, ki je navaja prav na vetkih stare zaveze. Na vrhu nad svetim Matejem vidimo svetega Frančiška Asiškega, ne, na slavi k oboštvu, k nenavezanosti na ta svet. Ob svetem Frančišku pa na drugi strani potem preko Matere Božje, žalostne Matere Božje, upodobne pod stopnicami še sveti Aleš. Smo pred tretjo našo podružnico, ki spada pod župnijo Zagorje, pred cerkvijo svetega Urha, ki si jo bomo pa lahko zdaj pobliže tudi od znotraj ogledali. Nahajamo se v cerkvi svetega Urha, kjer je bila nekako prenovljena leta 1796, čeprav je morda že prej tukaj stalo svetišče. Cirkev so po izročilu postavili, ker je bilo tudi okoli veliko kač in da bi bili obvarovani te golazni kač, so nekako izza obljube postavili to cirkev in tudi mnogi sem hodili molit, tako priča zgodovina, da bi bili obvarovani kač. Vemo pa, da je kača v stari zavezi in sploh v svetem pismu simbol greha. Lahko bi zato v tej cirkvi rekli, ko prideš sem, nekako prosi, da boš prost greha, da boš obvarovan slabega, da boš obvarovan hudega duha. Danes še kako aktualna tematika,
Saj vemo, kako danes mnogi zavračajo delovanje hudega duha, češ hudobnega duha ni. Pa vendarle vemo, da tudi hudi duh večkrat nam nekoliko v življenju ponagaja in potrebujemo Božje pomoči, zavedamo se, Bog je močnejši in če se nam naslonimo, smo lahko slabega obvarovani. No tukaj v tej podružni cerkvi vidimo v glavnem oltarju zavetnika te cerkve, svetega Urha, ki drži tudi v svojih rokah knjigo in na njej ribo. Potem pa ob stranih pa vidimo tudi svetega Blaža in svetega Miklavža, na vrhu pa je še čudovita upodobitev oznanenja Božji Materi Mariji. Gledekla sem Gospodova, zgodi se mi po tvoji veseli. Ko pride verni človek v to podružno cerkev svetega Urha, brez dvoma more prositi, da bi tudi sam mogel vedno in povsod izreči svoj da, svoj zgodi se. Nekaj najlepšega je, če človek more vedno reči Bogu in pa svojemu bližnjemu, da, da zgodi se. Stranska oltarja v tej cerkvi sta posvečena tukaj pred menoj, je posvečen svetemu Marku. Vemo, da je bil Marko tudi eden od evangelistov, ki je napisal sicer najkrajši evangelij, pa vendarle zelo, zelo pokazal lepo na Jezusa Kristusa Božjega Sina. Vemo, da človek, ki bere evangelij, pozna Kristusa, kdor pa svetega pisma ne bere, Kristusa ne pozna. Zato je tukaj vabilo, da bi radi brali sveto pismo, radi premišljevali Božjo besedo, radi po njej živeli. Na vrhu pa vidimo drugo resničnost, ki jo kot kristijani moramo živeti. Vidimo zadnjo večerjo in vemo, da brez svete maše, brez Evkaristije, pa tudi ni krščanskega življenja. Ena plat je Božja beseda, druga plat je sveta Evkaristija in ko damo to skupaj, pridemo do svete maše, kjer se krepča naša vira. Drugi stranski oltar je posvečen svetemu Martinu. Martin pa nas povabi k dobrodelnosti. Vse se spomnimo, kako je presekal svoj plašč na pol in daroval ubogemu človeku svoje oblačilo. Glejte, tukaj nas pa mora tudi vabiti ta upodobitev in zgled svetega Martina, da bi tudi mi z bližnjim delili to, kar imamo in da bi znali razsekati svoje življenje za to, da bi tudi naš bližnji imel to, kar potrebuje. Lepa podoba, da se znamo resnično darovati, ko pride verni človek sem, se mora čutiti tudi ob tem nagovorjen. Tukaj na vrhu pa je pravijo, da je zelo znana in tudi vrednostno kar bogata upodobitev Marijinega oznanenja. Vidimo, da je ta upodobitev prikazana v kipih in pravi izročilo, zgodovinsko izročilo, da naj bi bilo to pripeljano iz stare zagorske cerkve, ki so jo podrli in ko niso vedeli kam z inventarjem, so ta inventar razdelili po podružnicah. In tukaj vidimo, kako je Božja Mati tista, ki premišljuje, moli, bere sveto pismo, staro zavezo, moli, je predana Gospodova dekla, do nje stopi angel in njo oznani veselo vest, da bo postala Božja Mati. Vse pa spremlja z enim veseljem in navdušenjem tudi Bog Oče, ki ga vidimo na vrhu tega drugega oltarja. Glejte, ne bo to tudi ena spodbuda, da bi tudi mi se veselili vedno znova, ko lahko Bogu rečemo svoj da, ko se lahko pozitivno pritrdi na njegove pobude, takrat se Bog Oče nas veseli in vsi angeli z njim. Ne pozabimo tega, ko morda tudi mi včasih sicer težko, lahko damo sprejmemo Božjo voljo. Tukaj so svete maše štirikrat na leto, kakor na vseh zagorskih podružnicah, dvakrat ob drugem ponedeljku v mesecu popoldne in pa potem ob svetemu Urhu je tukaj sveta maša, pa tudi v postnem času na četrto postno nedeljo. Lepo pozdravljeni še v četrti naši podružnici v cerkvi svete Neže v Bukovju. Sveta Neža je čudovita svetnica, ki nas lahko nagovori in povabi k temu, da bi tudi mi znali in zmogli svoje življenje darovati Bogu in svojemu bližnjemu. Ona, čeprav še mlada, je darovala svoje življenje in ga podarila Kristusu, ni se bala telesnih muk, vse je bila Bog pripravljena pretrpeti, samo da bi Kristus bil bolj poznan, bolj ljubljen in bolj češčen. Glejte, tudi ko smo tukaj zbrani v tej cirkvi, nas lahko to spodbudi,
ali tudi če kdaj pride popotnik sem k sveti maši, ali tudi ko prihajajo verniki sem k sveti daritvi, so lahko spodbujeni in nagovorjeni. Moram se darovati, brez daritve ne puščam svetle sledi tudi jaz v življenju. Moram tudi jaz kako Kristus na oltarju postajati daritev za svoje bližnje v svojem vsakdanu. Tukaj na glavnem oltarju, ki je nekje že pred letom 1800 bil postavljen, vidimo tudi ob strani, ob sveti Neži, sveto Agato na eni strani, na drugi strani pa sveto Notburgo. To so take poznane domače svetlice, ki pa obe pričata o tem, kako lepo je biti Bogu zvest. Na vrhu pa se pokaže še, kako so bili še komaj darojeni otroci zvesti Kristusu, kako so bili pripravljeni zanj darovati svoje življenje, prikazanje pomor betlehemskih otrok, nedolžni otroci, ki praznujejo 28. decembra, koliko nedolžnih otrok, včasih še nerojenih, umre so ubiti, pa tudi mnogih mladih umre, ker so dali tudi svoje življenje, morda tudi širom po svetu, zaradi lakote so ga izgubili iz teh in drugih razlogov in se lahko ubogih umrlih otrok spomnimo, ko pogledamo to podobo. Lepo pa je, če je tudi mlad človek pripravljen vse zastaviti za Kristusa in tukaj ne bo izrečena tudi prošla za našo mladino, za naše otroke, da bi bili veseli in pogumni Kristusovi prijatelji. Stranska oltarja v tej cirkvi, ki je svetla, lepa, čudovita, sta posvečena svetemu Jožefu eden. Vemo, da je Jožef varuh cirkve in varuh družine. Nekaj čudovitega se je zatekati k krušnemu očetu našega Gospoda Jezusa Kristusa in moliti ne le za srečno zadnjo uro k njemu, ampak prositi pri prošnji prav za naše družine in tudi prav za to, da bi tudi imeli blagoslov, kjerkoli smo, še posebej pa tudi za našo slovensko cirkev. Drugi stranski oltar je posvečen svetemu Florijanu, tudi takrat v svetem Florijanu je eno nedeljo tukaj sveta maša v tej cirkvi. Florijan pa je tisti, ki ga poznajo še zlasti gasilci, se je njihov zavetnik, gasi požar, ampak nas lahko tudi povabi ta podoba, tudi ta upodobitev, ko Florijan pogasi požar, da bi znali v svojem življenju pogasiti strasti ali pa pogasiti zle misli, greh, kar je slabega, grešnega. No in naj nam tudi sveti Florijan svoje mogočno priprošnjo, da moč in milost, da se bomo slabega obvarovali in slabo vedno v sebi zatrli. Tako to so tukaj v Bukovju res taki lepi domači svetniki, ki ne bodo spodbuda za naše vsakdanje domače življenje. Še to morda, svete maše tukaj so štirikrat na leto, ob sveti Neži, drugi torek tukaj štirikrat na leto, drugi ponedeljek v mesecu januar in pa potem tudi še enkrat, še en drugi ponedeljek v mesecu in pa potem tudi ob svetem Florijanu, pa tudi potem je sveta maša tudi v mesecu septembru ob obhodu svete Notburge. Torej, takrat lepo povabljeni gledalci, gledalke, je pa zanimivo to, da je tudi ta cirkvica nekako postavljena na rob zagorske župnije. Zelo blizu je že potem tudi druga škofija Celje, in pa tudi župnija Trbovlje. Smo še pred zadnjo zagorsko podružnico, pred peto, cerkvijo svetega Janeza Evangelista tukaj v Vinah. Cerkev je bila prvotno posvečena svetemu Janezu Krstniku, se tudi takrat še obhaja žegnanje tukaj pri tej podružnici, seveda pa so kasneje prinesli sem tudi kip Janeza Evangelista, ki nas pa tudi vse spodbuja in vabi k temu, da bi živeli tisti najlepši stavek, ki ga je zapisal, namreč Bog je ljubezen. Videli bomo, da je ta cerkev tudi čudovito pofreskana, torej nekako poslikana s čudovitimi freskami. Tudi je noter napisana letnica nekje med njimi, 1506, tako da tudi te freske lahko približno postavimo v časovno razdobje. Vsekakor pa moramo reči tudi o tej cerkvi, da je povezana z gamberškimi grofi, tako pravi tudi zgodovinsko izročilo. Torej, v tej vinski cerkvi se lahko tudi morda vprašamo, odkot ime Vine. Pravijo, da so to bili pred mnogimi stoletji, 300 in več leti vinogradi in ne bi rasla tot vinska trta in tukaj ne bi pridelovali tudi dobro vino, vendar pa se je zgodilo, da niso bili potrpežljivi, niso potrpežljivo čakali,
duhovnika, da bo prišel iz Mekše, iz Pratvare samaševat in se je nekoč eden od kmetov odel v slanino in samaševal tukaj. In Bog je poslal kazen, ker so se norčevali iz svete daritve, plas in hudoneurje je odneslo vse vinograde in od takrat naprej so se tukaj zaobljubili, da mora biti za tudi vsako leto sveta maša, zadostljena sveta maša, pri kateri se bo zadostilo za ta greh, ki se je takrat storil, zaobljubljena sveta maša, torej vsako leto na Belo nedeljo, ko nekako mašujemo, prosimo za to, da bi se bo usmilil in ne bi nikoli poslal svoje kazni, da bi bil usmiljen z nami. Nekako se tudi to sporočilo lepo ujema z nedeljo Božjega usmiljenja, ki jo cerkev ravno takrat obhaja na Belo nedeljo. Vemo, da lahko računamo ljudje, pa tudi človeštvo, ki naredi tudi toliko greha in hudega, samo na Božje usmiljenje. In v Božje usmiljenje izročamo tudi lahko, ko pridemo sem, vedno znova sebe in svoje najbližje. Tukaj boste morda tudi potem lahko še videli dva oltarja, tukaj na strani. Prvi je posvečen svetemu Andreju, drugi sveti Barbari. Vsekakor pa bodo freske tiste, ki bodo same po sebi govorile. Morda bi bilo za celo oddajo potrebno časa, da bi lahko vse razložili, pa ne bo samo za predokustvo, kar boste pokazali tudi, ko smo obiskali to cirkev ob tem našem obisku. Ne povem, tukaj so te freske nekako začeli odkrivati nekaj desetletij nazaj, ko je bil tukaj diakon Pavle Krnc, nekako se je mladina med seboj povezala, in so počasi z Mojco Zupanovo in še s mladinci pod okrog strgali dol tudi velež in odkrivali fresko za fresko. In vidimo lahko, kakve čudovite umetnine so nam zapustili naši predniki. Vedno znova je lahko to eno zgovorno znamenje, ko vidimo te freske, koliko čuta so imeli naši predniki, zato da bi sporočili tudi vsem zanamcem, sporočilo vire in odrešenja. In ne bo to tudi spodbuda, ko mi gledamo te freske, da ne bi v teh freskah ostali tiho, pa nemi, ampak bi znali viro tudi mi pogumno oznanjati, kjerkoli smo. Učite tudi veru, kot ste prej omenili, kako doživljate svoje učence, oziroma veroučence, ali so odprti za Božjo delovanje? Ja, res je učim drug, se mi zdi nekaj lepega slova, če vedno, med vručne klopi, med verukarje. Ne povem, da sem mnogo teh verukarjev, ki jih srečam v vručni šoli, učim že kot kaplan tukaj, pa jih zdaj počutnik srečujem. Tako da rekoč skoraj, da celo vručno šolo otroke poznam. Poznam po imenu, poznam vadja, poznam družine. Vse najde, če ne, že morda malo bolje. Ne? To je en velik plus. Doživljam pa otroke, posebej v tretjem razredu, ker sam stopam k prvoobhajancem in pa birmancem, potem v osmem razredu, ne? Tudi stopam v njihov razred. Pa posebne potrebe, nekako sem zadržal še zase, tudi v rogu z njimi še nekako sam nekako vodim in se srečujem z njimi. Torej, doživljam te otroke vedno znova kot ena govor iskrenosti, otroškosti, ne? Otrok je vedno tisti, ki lahko spregovori o tem, kako mi tudi odrasli kot nenarejeni, kot neposredni, iskreni. Po drugi strani pa doživim tudi eno veselje, ko vidim, kako so otroci več predmarljivi, pridni, ne? Kako se potrudijo v tem in onem. In razveselim se tudi, ko vzamejo tudi viro za res. Ne? Res je, da hodi k veruku tukaj v Zagorju samo dobra tretjina vseh otrok, ki so še upisani v šolo, ampak tisti, ki hodijo, so pa dobri. Ne? Življam, kako je nekaj čudovitega, če je pa še družina tega verukarja povezana za župnijo, kako tudi družina na svoj način res lahko podpre delo veruka. Ne? Vse vemo, pravi že Blaženi Slomšek, tri moramo skupaj stopiti, da bo veručni proces dobro stekel. Šola, ne? Veručna šola in pa družina. In nenadomestljivo mesto ima prav družina. Ne? In če vsi odigramo svojo vlogo, potem lahko otroku res damo ne samo vzgojo, ampak tudi eno krščansko pričevanje, kar je pa naš cilj. Ne? Te povem, da sem drugače pri veruku nekoliko bolj strog,
ne pa tiran, ne maram tiranije, zavedam pa red, disciplino, eno resnost, v drugi strani pa se znam tudi z otroki razveseliti, če je to potrebno in večkrat je tudi situacija taka, da se razveselimo, nasmejimo, jasno pa morajo pa ostati zelo jasne relacije. Ne? Tudi je zelo potrebno, da otroci vejo, župnik je župnik, mama je mama, oče je oče, učitelj je učitelj, mi smo otroci in je prav, da v teh relacijah ostanemo. Ne? Pa nismo se relacije med seboj pomešane in se potem konc koncev ne vedno pije pa to plača. Tudi to je konc koncev lahko, tisto vstopno mesto, kjer pa lahko potem tudi začnemo graditi kaj več. Ne? Tudi konc koncev zgodbo o Jezusu, ki pa ne sme biti samo zgodba, ampak kot sem že rekla, mora biti pričevanje. Najprej moje pričevanje, pričevanje staršev, če otrok to gleda, pa še kaj sliši o tem, potem pa se ga mora tudi kaj dotakne. Verjetno za družine v tem času zelo, zelo težko, tako da bi verjetno potrebno še kar veliko molitve tudi za tiste, ki še niso spoznali Božje ljubezni, da do nekaj doumejo, da pravzaprav je družina lahko tudi prva cerkev za otroka. Resnično, družina je lahko in mora biti prva cerkev za otroka. In tudi, kot ste rekel, družina ni lahko v današnjem času, ni lahko. Ampak mislim, da je cerkev pa tista opora in podpora lahko za družine. Ne? In mi tudi molimo predvsej za družine. V tem času, ki je zelo kritičen čas, ne? Vemo, da se družina nekako želi razvrednotiti. To nekako smo doživljali v zadnjih dnevih. Ampak hvala Bogu pa je v tem okolju še ta zavest, da družina mora ostati to, kar naj bi bila. Po drugi strani pa tudi, da družina ne sme biti brez funkcije. Da mora tudi to funkcijo odigrati, da vzgaja, oblikuje otroke in stoji ob strani. Da samo skupnost, kjer se posreduje življenje, ampak tudi skupnost, ki vzgaja, skupnost, ki pričuje. In tukaj bi radi dali družina resnično v pomoč. Ne povem, da poleg molitve skušamo prihajati z družinami v stik tudi preko raznih srečanj, predavanj. Ne? Tudi morda smo imeli letošnje leto patrija Kristijana Gostečnika, ki je tudi nagovoril mnoge družine pa starše. Drugače pa iščemo tudi različne druge poti. Ne? Posebej si pa želim jaz tukaj kot župnik, da bi tudi v župniji ustanovili zakonsko skupino. Jaz sem imel zelo lepo izkušnjo iz Grosuplja, pa iz Sel, ker sva že snemala oddaje, ne? Prav z delovanjem zakonskih skupin. Tukaj te skupine še ni, ampak molimo in delamo na tem, da bi tudi to pot podprli delo družin in posebej tudi, da bi družina ostala to, kar je in da bi tudi upravila svojo vzgojno in pričevalsko funkcijo. Bog daj, da bi tako bilo. Kako ne človek spoznava Boga, Boga neodvisno od starosti, kaj nam priporočate, morda kar so z nami tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni, veliko pisem sem prejel, da je kristjane gledajo ne samo po molitvi sveti maši, če je to bistveno osnovno, ampak če je človek dober, prijazen, če zna pomagati, lahko je to tudi na smeh, hrana za ptičke in tako naprej. Točno tako, kot ste povedal gospod Almin, se mi zdi nekaj najlepšega, kar je zapisal Jezus, pa bomo v teh dnevih to Jezusovo besedo nekako premišljevali, kar Jezus povedal. Potem bodo vsi spoznali pravi, da ste moji učenci, če boste imeli med seboj ljubezen. Ne? Pa to ni kakršnakoli ljubezen, kot suhrana ljubezen, ampak tista ljubezen, ki je res zapričnega pripravljena nekaj narediti. Ne? Se darovati, se žrtvovati, se pribiti na križ. Tukaj nam je Jezus čudovic, gled, nimamo boljšega zelena, ne? Ampak mi kot kristjani smo pa poklicani, da tukaj, kjer smo, morda v okolju, kjer smo, morda tudi v službah, kjer so, v šoli, kjerkoli, pač živijo ravno to ljubezen, da so dobri do vsakega, da se trudijo, da res odreagirajo, kot bi Jezus odreagiral v določenih situaciji. Vedno je eno največje spraševanje vesti za vse kristjane, kako bi Jezus stvoril v tej situaciji, v tem trenutku, na mojem mestu. Ne? In tukaj se mi zdi, da če človek ohranja to povezanost z Jezusom in si želi, da bi živel, kot je on uči, da bi živel v njegovi ljubezni, potem lahko morda začne spraševati vest tudi drugim, kako pa da je on lahko drugačen, kako da tako lepo živi, odkot pač jemne moč
in se začnejo počasi tukaj spraševati. Tukaj se mi zdi taka prva stvar, ki jo je vredno omeniti. Druga stvar pa se mi zdi zelo prav, da ne pozabimo, da nam je Bog dal možgane, da razmišljamo, da človek zna razmišljati, videti smiselno tudi življenje kot tako, da človek ne gre kar mimo življenja, nekaj se zgodi v tvojem življenju, pa premisli, kaj ti potem govori sama situacija in Bog po njega. In če človek zna reflektirati, če zna gledati tudi preko teh danosti, ki so mu dane, večkrat vidi, da vse stvari niso zgolj slučajne, ampak da je v ozadju nevidni Božji prst, ki pa deluje, da je Božja roka z nami, da nas vodi, da nas spremlja, da On vse tako naredi, da je za nas najboljše. In potem še ena stvar, ki bi jo omenil. Ljudje, ki so daleč od Boga, ki morda ga niti ne poznajo, ne gredo samo v naravo. Mi imamo tudi tukaj v Zasavju kar nekaj točk, ki so čudovite. Omenila sva že Sveto planino, potem je tukaj Kum, Črnšeniška planina, Zasavska Sveta Gora. To je narava. Če človek gre v naravo, se mora čuditi, kdo je tisti, ki stoji za vsem tem. Nekdo je vse to naredil, da je tako čudovito smotrno ustvarjeno, usmiselno, da nobena stvar ni brez pravega pomena. In če človek odpre resnično oči, pa posluša, se bo tudi mogel čuditi tistemu, ki pa je v ozadju. Temu rečemo kristjani, da je to Boga. In tukaj so poti do Boga. To so poti do Boga. Kako pomembna je molitev oziroma sveta maša v našem duhovnem življenju? Predvsem bi rad poudaril, da preko krščanskega portala RKC lahko sedaj ne samo poslušate Radio Mir, Međugorje, Radio Marija iz Zagreba, tudi Radio Marija Bosna. In oddaje pa poti pripravljam tudi v hrvaškem govornem področju. In tukaj opažam družine, ki izmolijo tudi 4 rožne vence na dan, ki pridejo v cerkev, gledajo Eucharističnega Jezusa. Pa bi morda vas kot duhovnik prosil, da mu da še koga nagovorima za Jezusa, da tudi če ni časa, si je verjetno Bog nam dal toliko časa, da se še vedno lahko vzamemo za Boga. Torej vsi vemo, da ima dan 24 ur, ni tako. In vsi imamo enako časa. Čas pa ima za tisto, za kaj si ga vzameš. In lepo je zapisano v Svetem pismu. Tam, kjer je tvoj zaklad, tam je tvoje srce. In če odkrije človek, kakšen dar je sveta maša, kako je to nekaj čudovitega, lepega, kako hrani tvojo viro, kako je to resnično spodbuda za duhovno življenje, ne moreš drugače, kot da si tega časa ne daješ. In če pomislimo, s koliko neumnosti dan danes zapravljamo čas, da si ne moreš najti pol urce za sveto daritev in za molitev, tukaj se mi zdi, da ni upravičila. Je večje vprašanje, ki se pojavlja tukaj v ozadju, ali sem v resnici odkril, kaj sveta maša je. In če to odkriješ, potem več ni vprašanje. In tukaj bi pa res tudi sami sebe dejal, sveta maša je Jezusova daritev. In Jezus obljublja pri tej sveti daritvi tudi svojo vzočnost. On je na oltarju, v podobi kruha in vina. In človek, ki doživlja marsikaj, učil to mašo svoje življenje. To, kar si doživljal skozi ves dan prej, pri vseh svojih opravkih, poteh, to vključil sveto mašo. Sveta maša je nekaj neživljenjskega, nekaj oddaljenega od nas. Sveta maša vključuje vse trenutke našega življenja. Položi Jezusu na oltar, vse tisto, kar si doživljal, svoje bolečine, rane, težke trenutke, prinesi pred oltar, položi na oltar, da se s tisto kostjo, ki se daruje, pa postane Jezusovo telo, tudi povzdignejo te tvoje bolečine in jih Kristus preustvari in odreši. Pa po drugi strani prinesi tudi kakšno svojo zahvalo, doživiš, da Bog deluje, da je dober, doživiš nekaj lepega v svojem življenju. Prinesi zahvalo Bogu, pridi se zahvaliti, poj, zahvaljuj se. Tukaj se mi zdi, da je sveta maša lahko resnično eno mesto,
kjer po eni strani izpraznimo svoje duše raznih občutij in jih damo Bogu. Bog pa v naše duše prinaša svojo prisotnost in prinaša svoje blagoslovo. Pravo v svetni daritvi. In se mi zdi, vedno znova tudi na govor svetljarski župnik je rekel, če bi vedeli, kako velika je sveta maša, pa kako veliki duhovnik, ki jo daruje, bi umrli. In verjetno bi bile cerkve premajhne, če bi se zavedali, kaj sveta maša je. Drli bi v cerkve, ne? Ker se pa ne zavedamo, kaj sveta maša v resnici je, pa mnogi, žal. Jansko ostajajo zunaj tega zaklada, daritve Jezusove in tudi brezduhovne hrane. Ne? Ne vas povabim, dragi gledalci, dragi gledalke, radi pridite in pojdite v svojo župnijsko cerkev, k sveti maši in doživite, kako dober je Gospod. Vsak človek, ki to doživi, pome razumi. Dopustite si pa tole po izkušnje. In ko ste omenili tudi molitev, še posebej molitev rožnega venca, tudi molitev je dihanje duše. Kakor midva ne moreva živeti brez kisika, brez kozarca vode, to vsak razume, tako pa kristjan ne more živeti brez molitve. Tudi molitev je dihanje duše, je kot hladen kozarec vode za našo željno dušo. Potrebuješ Božjega dotika, ki prihaja pa prav v molitvi. In tudi molitev polaga še različne situacije življenja. Brez molitve pa praktično ni česar. Ne? Brez molitve moramo računati, naše človeške zmožnosti odpovejo in brez Božjega blagoslova. Smo krhki, nemočni ljudje. To ste nam zelo lepo povedali. Jaz bi še gledalce povabil, da preden delo v sveti maši, da morda bi se malo prej pomolijo, pa da morda se potem po sveti maši doma vprašajo pred svojim oltarčkom, kaj so pravzaprav doživeli, kako jih je sveta maša spremenila in predvsem si tudi sam želim, da se pravzaprav Jezusovo orodje v Božjih rokah, čeprav nam to velikokrat ne uspeva, kajti človek je krhek, ubog in brez Boga ni nič, je kot kapljica v morju. Bog je ljubezen. Kaj menite, zakaj ljudje v tej ljubezni ne marajo, ne želijo spoznati, ne želijo občutiti ali pa še ta Božja ljubezen prišla do njih? Ja, resnično, Bog je ljubezen, to je najlepši stavek svetega pisma. Spominjam se svojih 40 let, ko nam je profesor dejal, če bi vsa sveta pisma zgorela, ne, pa bi ostal samo ta stavek, Bog je ljubezen, bi ljudje prav tisto najbolj bistveno, kar je pomembno, da vedo o Bogu vedeli in lahko bi tudi preko tega doživeli odrešenje, kajti Bog nas ljubi do konca, tudi tako, da gre na križ. Ne? Ko ste pa omenil, zakaj ljudje ne spremejo te Božje ljubezni? Ja, morda prav zaradi tega, ker živijo daleč od prisotnosti tega ljubečega Božjega obličja, se ne želijo srečati z njim, hodijo daleč pa po svojih poteh. Ne. Bog jih ljubeče spremlja, kot je spremljal recimo svetega Avguština, kot je spremljal tudi mnoge svetnike, na nazaj tudi apostola Pavla. Ne vemo pa, kje se sreča ta Božji ljubeči pogled in potrebna takega človeka. Včasih so leta in leta potrebna, včasih morda pa pride potem trenutek, pa se sreča ta dva pogleda in veste, nekaj čudovitega je, ko si tudi kot duhovnik lahko priča, ko se je nekdo po večjih letih srečal s to osmiljeno Božjo ljubeznijo, ne večkrat sem pričal duhovniki temu spovednici. Ko nekdo po desetletjih pride k svoji spovedi in olajša svojo dušo in čuti, Bog ni samo sodnik, krut, neusmiljen, starček, ki se vozi na oblakih, ampak on je usmiljen na ljubezen. On je tisti, ki odpušča in tudi mene vabi, da tudi jaz odpuščam in ljubim svoje bližnje. Kajti v tabernaku srečamo živega Jezusa v Evharistiji, velikokrat srečam tudi ljudi o križih, ko je dominil cerkve, da se pokrižajo. In prav je, da morda tudi za tiste mlajše, kakšno besedo o tem rečemo. Tako, zelo lepo ste rekel, gospod Ali.
Torej, resnično, živi Bog živi v Evharistiji in navzoč v tabernaklju. Vemo, da večna lučka v cerkvi pove, da je v tabernaklju navzoč živi Gospod. Jasno pa tudi mnogi starejši, kot ste rekel, gospodarji, ohranjajo lepo navado, da se pred križem pokrižajo. Kaj reči mladim ljudem o tem? Preprosto se mi zdi, da tukaj je treba govoriti z zgledom. Z zgledom, ne? Vemo, da zgledi lečejo in nagovarjajo. Ne? In se mi zdi, da če bodo mladi ljudje videli tak zgled, svoje starše, stare starše, pa bodo morda tudi v različnih življenjskih situacijah, morda zdaj ne v mladostnem obdobju, ampak kasneje, pa tudi podobno ravnali. Bomo prišli kak življenjski križ, pa bodo doživeli, kako Kristus prinaša tudi ta križ, novo upanje, novo vero. In ko bodo premagali ta križ s njegovo pomočjo, se bodo verjetno veliko bolj radostno pokrižali, ko bodo prišli mimo kada takega znamenja, tudi v znamenje spoštovanja do odrešenika. Jasno pa se zavedali njegove žive navzočnosti v Evharistiji, ko bodo tudi sami okusili in spoznali, kako dober je Gospod. Mnogi ljudje živijo pa tudi v duhovnih stiskah. Ali menite, da bi bilo dobro znanje, da bi poskali pomoč duhovnika? Da, zdi se mi zelo smiselno, da ljudje, ki so v stiskah, poiščejo pomoč duhovnika, še zlasti, a ne v spovednici, so vedno, duhovniki smo vedno na voljo, da pride nam na pomoč, ki so duhovne rane, težke stvari, morda bolečine. Ne? To je tudi zakrament, spoved, ni samo imen pogovor, ampak zakrament, pri katerega Bog deluje. In zaupati moramo tudi, da zdravi Bog v tem zakramentu. To je zakrament o zdravljenju. Potem pa tudi, če so pa kakva vprašanja, pa to, pa ljudem svetujem, da najdejo tudi si dobrega duhovnega spremljevalca, ki jih poznal nekako povesti skozi življenje, ali pa jim pomagati, da stopajo po pravi poti, da ne zgrešijo pravi smeri v življenju. Tukaj seveda lahko duhovnik zelo pride na pomoč. Potem pa tudi duhovnikova navzočnost v različnih situacijah, da znajo biti z njim povezani ljudje. Ne? Duhovnik prinaša vedno znova lahko en pravi ton ali pa pravo smer. Seveda, če je sam tudi povezan z Bogom, to je pa prvi pogoj. Ne? In tukaj se mi zdi, da je prav, da kot občestvo, tudi kot Božje ljudstvo, kakor je rekel drugi vatikanski cerkveni zbor, skupaj potujemo proti skupnemu cilju. In duhovniki smo tudi prav zato postavljeni, da Božje ljudstvo pri tem pomaga. Kakšna razlika med službo in poklicem? Velika. Velika razlika med službo in poklicem. Če človek v službi dela 8 ur, vemo, da so delovniki ponavadi 8 urni. Mi imamo tukaj tudi eno gospod, da posledamo preko javnih del, ki dela 8 ur na dan. Ne? Nekaj posledaj drugega je pa med poklicem ali poslanstvom, recimo duhovnika. Poslanstvo traje pa praktično non-stop. Ne? Se pravi, tukaj gre pa za življenjsko daritev. Podobno kot Kristus na oltarju, našo mešanik na križu, se tudi duhovnik položi v župnjo in se razdaja. Zame je vedno nagovor pri besedah povznikovanja, ki jih duhovnik izreka. Tudi ko sam izgovarjam besede, to je moje telo, to je moja kri, so mi lahko v izpraševanje vesti, ali si se v župnji popolnoma potrli. Moram še vprašati, kje je med moč, ko smo župnik javnih za svoje delo, za svoje žrtovanje, in tudi za neke stvari, ki jih opravljate, ki jih srečanje, ki jih tudi niso lahko, so težka, pa da jih zmogljate. Ja, brez Boga. Moč najdemo pri Božjem srcu, v Sveti Evharistiji. Pri Sveti Evharistije bi jo že končali in pa pri molitvi. Ne? Molitev tudi prinaša vse malo počitka, duhovnega počitka, včasih v težko delo, naporno delo, ampak Bog prihaja pravno po molitvi, po Evharistiji in On deluje tudi potem lahko v duhovniku, ki je v Bogu urodje. In še druga stvar je, zelo pomembno je, da tudi čisto človeško znamo najti stik z soljudmi, so brati duhovniki, s katerimi se povezujemo, delimo tudi težave, skupaj rešujemo kakšno stvar, ki je morda malo bolj naporna, težka, vemo, da več oči drugače vidi kakšno stvar. In včasih je tudi zelo koristen odmik, ne? Odmik, da človek ne pogleda v problem iz oči v oči, ampak da se odmakne in vidi problem v drugi luči. Morda z Božjim pogledom, ne s človeškim pogledom. Zame je zelo dragoceno, če vse dva, trikrat na mesec
najdem se za kako popolne čas in grem domov nazaj na Koroško. Vidva smo že snemala na Koroškem oddaje in ko iz Koroške pogledam na Zagorje, tudi Zagorje vidim v drugi luči. Pa vidim države, ki se tukaj zgodijo v drugi luči in potem morda tudi okreplen. S tem Božjim pogledom stopim nazaj in se stvari ponavadi razrešijo, se Bog pomaga, Bog rešuje, Bog je neskončno dober. Točno tako. Žal je čas tisti, ko potreba to oddajo zaključiti. Upamo, da z Božjo previdnosti še boste kdaj naš gost. Kaj bi poročila s tem našim gledalcem oddaje Pot poti? Morda bi jim poročila srce eno vabilo. Pridite k sveti maši in molite rožni venec. Potrudite se, da se boste ob sveti evharistiji čutili kot družina. Ne? Tukaj se mi zdi družina Božjih otrok se srečuje ravno okrog oltarja in evharistija ne prinese veliko moči in poguma našim gledalcem, tudi v njihova življenja, tudi recimo v bolezen, ne? Bolezen ne prinese novega smisla, v razne težke situacije novega upanja, ne prinese pa tudi več ljubezni v različne skupnosti, ki jim pripadamo, družine, v soseske, v kraje, v župnije. In če bo človek znal evharistijo resnično sprejemati, ne, sprejemati, bo on sam postal tisti živi tabernakel. Živi tabernakel, ki hodi po svetu in ne s presedami, ampak bolj z dejanji poznanja, kako se je srečal živim Kristusom, evharističnim Kristusom v cerkvi. In bo to najlepše vabilo in najlepša reklama za to, da je vredno biti kristjan in vredno biti Kristusov učenec. Bodite z veselje, dragi gledalci, dragi gledalke, Kristusovi učenci in prinašalci temu svetu, prinašalci, bodite živi tabernakli, jasno pa, ne bodite prazni, napolnite se vedno z njegovo navzočnostjo pri maši in pri molitvi. Spoštovani prijatelji, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, za misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam in županom želim obilnega Božjega blagoslova. Tukaj je z moje strani pa vedno tudi z naših gledalcev, ki ste jim marsikaj plemenitega povedali, marsikoga nagovorili, hvala premalo. In naj vam dobri Bog povrne večnosti za vse tisto dobro, kar ste naredili. In če dobri Bog da, se vidimo v večnosti. Tako je, zupam, da še vidimo pred večnostjo, okay, ne? Pa še kakšno oddajo, skupaj postanemo, se dokler smo tukaj, moramo delati za Božje kraljestvo. Vsekakor pa zaupamo, da je pa večno še na skupnici in da se resnično nekoč nam snidemo. Jasno pa je naš cilj tudi, da ne pridemo tja sami, da še koga tja pripeljemo ali pa še komu tja pomagamo. Tako da tudi jaz se zahvaljujem za to, da ste pri naši gosti, tukaj v župniji Zagorje ob Savi, pa se morda srečamo še kdaj. Morda predstavljamo v prihodnjišče župnjo Sveta Planina. Vsekakor pa tudi želim vam in vsem, ki nas gledajo, veliko Božjega blagoslova, tudi ob bližajočih se praznikih Gospodovega vstajenja. Bokloni, poslovili se bomo pa z tistim morda že pozdravljenim krščanskim pozdravom, kajti z tem pozdravom pozdravimo in Jezusa in Marijo in seveda Boga. To je pa pozdrav, ki naj pride tudi v vsako držino. Hvala Jezus in Marija. Na veko maj, amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Angel Gospodov je oznanil Mariji. Spočela je svete. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nad naši smrtni urjami. Gledekla sem Gospodova. Zgodi se mi po tvoje besede. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus.